urajanje cone na Brezovici v polnem teku. Sevniški proračun za leto 2018 v prvi obravnavi. Bršljinski učenci so leteli v jati z drugačnimi. Dobro večer. V Novem mestu so trenutno tri gospodarske cone – Livada, Cikava in na Brezovici. Slednja je v zadnjem času deležna temeljite ureditve, na novomeški občini pa so javno razgrnili dopolnjen osnutek prostorskega načrta za to gospodarsko cono. Cesta čez gospodarsko cono na Brezovici je že kar nekaj časa zaprta. Spremembe prostorskega akta pripravljajo zaradi novih potreb, izraženih strani podjetnikov na območju gospodarske cone in mestne občine Novo mesto. Gospodarska cona na Brezovici, kot ste mogoče že opazili, je že zaživela, tako da se je že začela gradnja, nekaj objektov že stoji. Mi izvajamo komunalno infrastrukturo oziroma rekonstrukcijo te regionalne ceste, da se bodo zgradili vozi v cono. Tako bo ta del mesta doživel kar nekaj novosti. Same spremembe in dopolnitve so pa nastale oziroma nastajajo zaradi potreb investitorjev, ki so v tej coni. Nekoliko se bodo zmanjšala javna parkirišča, ki so bila v štartu namenjena za javni tovorni promet kot javna parkirišča. Nekoliko drugače bodo oblikovani tudi gradbena zemljišča in dostopi. Za gospodarsko cono na Brezovici strani naložbenikov velja zelo veliko zanimanje. Načrt pa bo javno razgrnjen do 7. novembra. Tudi poslovna cona Prelesje, za katero je izkazalo zanimanje več naložbenikov, naj bi veliko doprinesla občini Šentrupert. A že nekaj časa načrti zanjo stojijo povsem na mestu. Občina želi na južni in jugozahodni strani naselja Prelesje ob regionalni cesti med Trebnjem in Mokronogom urediti novo poslovno cono. Za poslovno cono Prelesje je pripravljena projektna dokumentacija za pridobitev gradbenega dovoljenja, ravno tako proti koncu projektna dokumentacija za izvedbo. Z lastniki zemljišč pa nekako nismo našli tistega soglasja, kar se tiče višine odkupa teh zemljišč. Dejstvo je, da gre za komunalno neurejena zemljišča. Lastniki so nekako izrazili pričakovanje o 30 evrov po kvadratnem metru, kar pa je za investitorje odločno preveč. Investitorji so ponudili 10 evrov po kvadratnem metru, tako da projekt trenutno stoji. To je nerealna zahteva ne le zaradi tega, ker so zemljišča komunalno neurejena, ampak tudi, ker so nekoliko bolj oddaljena od avtoceste. Kakšna je torej rešitev nastalega stanja? En izmed možnih korakov je, da pač zadeva stoji, dokler se ne pojavi nekdo, ki bo morda bil pripravljen to plačati. Drugi korak pa seveda je, da ponovno sedemo za mizo, pa se poskušamo pogovarjati o realnih številkah in obnoviti, bom rekel, celotno zgodbo tudi za investitorji. Kljub temu, da je zanimanje za poslovno cono precejšnje, pa bi bila lahko visoka cena zemljišč za naložbenike previsoka, kar pomeni, da bodo poiskali kakšno drugo, zanje ugodnejšo rešitev. Sevniški občinski svetniki so dobili v prvo obravnavo okvirni dobrih 18 milijonov evrov težak občinski proračun za prihodnje leto. Načrt razvojnih programov ni bil priložen in ga bodo naredili na podlagi izhodišč iz razprave v svetniških vrstah. Proračun je nastajal, ko še ni bilo znano, koliko bo država priznala občinam na prebivalca za izvajanje obveznih nalog. 18,45 milijona evrov prihodkov je torej okvir, narejen na podlagi stare povprečnine. Se pravi še na 536 evrov na prebivalca, obeta se nam 551, zakon je v proceduri, se pravi, da se bo nominalno proračun sigurno dvignul. Zadolžitev pa glede na dane projekte oziroma uvrščene projekte v ta proračun in v načrt razvojnih programov, ki so nekateri teh projektov so tudi večletni, je potrebna. Nekaj let je nismo imeli. Zadolžitev je potrebna, da bi ob nujni obnovi več občinskih cestnih odsekov lahko začeli še dva velika projekta za dvig družbenega standarda. To je stadion, katerega projekt nadaljujemo. V letošnjem letu pričenjamo pripravo, v naslednjem letu nadaljevanje, kot tudi obnova, prenova sevniškega bazena, ki je dotrajan, star in je potreben celovite prenove. Nihče od svetnikov ni oporekal predlaganim naložbam, je pa zaradi načrtovanega kredita v višini 1,8 milijona evrov Tomaž Lisec iz stranke SDS proračunski predlog označil za predvolilnega.
Zadolžitev bo v popravljenem proračunu najbrž nižja in s tem ostaje kreditni potencial občine še odprt, je odgovoril župan. Vodja občinskih financ je postregla številko. Na koncu letošnjega leta bo ostalo za poplačilo vseh kreditov skupaj na dan 31.12.2017 dobrih 3 milijone 600. Zadnjih nekaj let je proračun zelo likviden in prav finančna vzdržnost je bila tudi vodilo pri pripravi predloga za prihodnje leto, ki je kljub temu razvojno naravnan, je dejal župan. Metliški občinski svetniki pa so odločili, da bodo ob letošnjem občinskem prazniku podelili 5 priznanj. Plaketo občine bodo prejeli Vekoslav Prevalšek, Milena Pavlovič in prireditveni odbor Pridi zvečer nagrad. Priznanja za delo na področju športa pa bodo podelili Vinku Stopalju in nogometašici Larisi Šoronda. Obravnavali in v prvem branju sprejeli pa so tudi predlog odloka o nalogah in financiranju mestne in krajevnih skupnosti v občini. V lanskem letu smo imeli spremembo statuta občine Metlika, določila, ki so se nanašala na financiranje krajevnih skupnosti in pa mestne skupnosti, so morale iti ven iz statuta in to se mora urejati z posebnim odlokom. Iskali so model financiranja, ki bi bil pošten in dal težo krajevnim skupnostim, pravi župan. A so se odločili? Da dejansko zadeve ohranimo takšne, kot so sedaj. Namreč že sedaj ima občina Metlika drugačen sistem, kot je v navadi v Sloveniji. Namreč 70% denarja, ki ga poberemo za nadomestilom za uporabo stavbnih zemljišč, gre nazaj v krajevne skupnosti in krajevne skupnosti s tem denarjem razpolagajo, izvajajo svoje projekte oziroma sodelujejo pri občinskih projektih. Pozvali pa so tudi vse predsednike krajevnih skupnosti, da do druge obravnave dajo svoje pripombe in konkretne predloge. Mi smo upoštevali kar nekaj teh njihovih dodatnih stroškov, ki jih ene imajo, druge nimajo. Sedaj lahko, da smo kje kaj izpustili, vendar sem pričakujem, da do drugega branja bomo lahko tudi popravili. Svetniki so soglasno sprejeli tudi letni program športa za prihodnje leto in sklenili, da bodo za razdelitev sredstev na javnem razpisu, ki bo objavljen konec meseca, namenili 68 tisoč evrov. Sicer pa športu namenjajo več denarja. Če bi prišteli še vse stroške, ki jih imamo z športnimi igrišči in pa dvoranami, bi videli, da kar lep del proračuna namenjamo za to. Takšna je bila odločitev, podpiramo šport, predvsem šport mladih in bomo tako delali tudi vnaprej. S tajnim glasovanjem pa so svetniki izvolili 2 elektorja za volitve predstavnikov lokalnih interesov v državni svet, za kandidata za državni svet pa določili Jožeta Cajnarja, direktorja Kmetijske zadruge Metlika. Smo tik pod vrhom 30. aprila, ko bomo vozilo prevzeli, bomo pa povsem na vrhu. S temi besedami je poveljnik Šmarješkega prostovoljnega gasilskega društva Tone Bobič slikovito pospremil včerajšnji slovesni podpis pogodbe o skorajda nujno potrebnem nakupu novega vozila s cisterno. Zdajšnji vozni park z 20 let starim vozilom za prevoz moštva in osnovne opreme ter skoraj 30 let starim vozilom s cisterno zaradi pogostih okvar le še stežka zadosti vsem potrebam osrednjega občinskega društva druge kategorije. Pogodbo s slovensko podružnico največjega svetovnega proizvajalca gasilskih vozil je podpisal predsednik društva Milan Pajk. Kot je bilo rečeno, je vozilo 2450, kar pomeni, da je črpalka 2400 litrov na minuto z rezervarjem vode 5000 litrov. Vozilo vsebuje tudi 120 litrov panela. In vso potrebno opremo za posredovanje v požarih in poplavah. Vozilo je narejeno iz najsodobnejših materialov, da je lahko, ni varjeno, temveč je netano, lepljeno, s čimer se povezuje torzija, daljša življenjska doba, ne rjevi, v glavnem veliko prednosti ima. V slabem letu so v približno 260 članskem društvu s skoraj stoletno tradicijo uresničili dolgoletno željo po nakupu novega vozila s cisterno, ki je izjemnega pomena tudi za občino. Seveda, ker kot osrednje društvo pokrivamo področje celotne občine, tako da imamo kar veliko odgovornost in dejansko potrebujemo tako vozilo, ki nam bo sigurno prav prišlo. Naložbo, ki jo bo društvo prevzelo konec aprila prihodnje leto, bo stalo okrog 240 tisoč evrov. Od tega je denarja, ki ga nam bo namenila občina v 3 letih, po 50 tisoč evrov, se pravi 150 tisoč evrov,
od občine. Ves preostali denar bo potrebno zbrati na nivoju društva, pri občanih, pri podjetnikih. Imamo kar veliko število naročin, tako da smo zdaj kar malo v stiski z tem, da moramo to vse narediti, ampak smo se reorganizirali, uredili proizvodnjo, zaposlili tudi nove ljudi, tako da ne vidim nobenega problema, da bi vse te vozila uspešno dobavali našim slovenskim gasilcem do roka, ki je konec aprila. V Šmarješkem društvu bodo del sredstev skušali pridobiti še na razpisu uprave za zaščito in reševanje. Pridobivanje življenjskih izkušenj in učenje sobivanja z ljudmi, ki imajo motnje v duševnem ali telesnem razvoju, sta bila glavna cilja mednarodnega srečanja oseb z motnjo s šolarji, dijaki in starejšimi občani, ki je včeraj potekalo v Novem mestu. Z našo kamero smo jih obiskali na osnovni šoli Bršljin. Spoznavanje drugačnosti je za osebni razvoj izrednega pomena, menijo v Novomeškem varstveno-delovnem centru. Zato se meni zdi strašno pomembno že za otroke za osnovni šoli, v bistvu že v vrtcu, ker nam hodijo tudi iz vrtca otroci, ne, da spoznavajo take ljudi, ki se jim je pač zgodila neka nesreča ali ob rojstvu ali pa kmalu po rojstvu. Ne. V okviru dogodka so se družili tudi z Avstrijci in Hrvati. Meni je všeč, da si Slovenija pomaga Hrvaški, čeprav je bil tudi majhen spor v politiki, ampak mi na to ne gledamo, mi se vedno družimo skupaj in Hrvaška je res zelo lepa država. Sama prihajam iz Bosne in poznam tudi hrvaški jezik, pa tudi rada spoznam nove kulture in ljudi, ki imajo drugačno življenje kot mi. Takšne izkušnje so dobrodošle, pa če tudi se morda zgodijo samo enkrat v mladosti. Pa ti zelo kdaj pride prav, tudi kdaj kasneje. Ali pa celo razvijaš kakšne veščine, ki ti pomagajo tudi pri zaposlovanju, pri sodelovanju z v okolici, s sosedom ali kakorkoli drugače. Druženja pa pozitivno vplivajo tudi na razvoj oseb z motnjami. Hrvatje so na primer predstavili primer dobre prakse centra v Ozalju, kjer so še pred 3 leti uporabniki živeli v 2 stavbah, danes pa. Vsi stanujejo v stanovanjih v Karlovcu, v Ozlju in imajo asistente, ki jim pomagajo v vsakdanjem življenju, tako da imajo eno atmosfero, ki je bolj podobna družinski atmosferi. Včerajšnji dogodek je sicer potekal pod sloganom Ujati z drugačnimi. Drugačno bo kmalu tudi vreme. Jutrišnji sončni soboti sledi oblačno deževna volilna nedelja. A še prej vam želimo lep petkov večer.